Ja, se slišimo mi. Dobar dan. Gospod, ja? Dobar dan. Kaj je zanimalo predsednika države? Vidite nazaj. Punce, nazaj. Ne vi. Pa ne, punce. Punce. Prdetko isto, ne, tako je pisno. Ja, predsednik je povedal možnosti pri preverku, kaj se dogaja v parlamentu. Ne, še enkrat smo šli skozi analizo, kaj se je zgodilo prejšnjo sredo. In pogledam možnosti, kaj so za naprej. Kaj se bomo podločili, bomo pa videli. Kaj pa se je zgodilo prejšnjo sredo? Kaj ste gotovili, da se je zgodilo? To ste bi zraven. Mislim, če je kaj ne, nespodobno, to nespodobno, ne, da toliko poslancev ne dvigne glasovnic na vega sod in to hoče zdaj povedati, da to je bila njihova prosta volja. To je zelo zanimivo, ne, da glede na eni opciji, kako zgodi. No, ampak kako da prej? Potrebne glasove pravita Desus in Pahor, da predstavite, kdo bo podpiral. Sta se pogovarjala kaj o vaši podpori, o vaših glasovih, če imate zadostno, ste kaj o tem govorili? Vse boste prvo čas zvedeli, ne. Jaz sem svoje stališče povedal, kar sem na stranko, mi imamo soboto kongres stranke, ne, kjer bomo pač predstavili, ne, korake za naprej, analizo za zadnji mesec, ampak nedvomno je, da mi imamo stalno stališče, ki smo jih imeli v času volilne kampanje, da ne bomo svojih volivk volivcev razočarali, ohranili bomo svojo načelnost in še enkrat povem, nikoli, ampak nikoli ne bom ne zahteval, celo pričakoval ne bi, da naši poslanci ne dvignejo v tajne glasovanje glasovnic in ne grejo glasovati, kajti jaz delujem na principu zaupanja in če tega zaupanja ni, potem pač enostavno ne znam funkcionirati. Kaj pa da se glasovnice kaže med sabo? Enkrat predlago? Ne, ni govora. Tudi to bo moja prošnja, javna, ne. Ne si ne kaže, ne vsak glasuje po svoji vesti, ne, svoji pameti, svojem srcu in glasovnico da brez da komu kaže, ne. Kajti to je tudi pokazati, zato da pokažeš, ne, da v tebi ni dvoma. Pa lepo vas prosim, kako to gre, ne? Kako ne bi pa jutri delovali? Kako pa je glede vaše kandidature ponovne? Obstaja možnost, da vas predsednik še enkrat predlaga? To morate predsednika vprašati. Kaj pa vaše osebno stališče? Ste kaj povedali? Tisto, kar je meni povedal, stane najmanj. Vi ste pripravljeni še enkrat za glasovanje? To bom tudi povedal. A glasovanje imate že zagotovljene, tiste, ki sem se vedoznal? Ah, dejte me. Torej, omiku ne različate. Kakšen omiku? Jaz sem bil na odru v parlamentu, ne. Program, ki sem ga podal, mislim, da je izjemen program. Še enkrat bom rekel, da je treba se zahvaliti vsem, ki so sodelovali pri oblikovanju programa vseh štirih strank, da smo dosegali eno res dobro simbiozo, ne. Tako konkurenčne države, ne, kot socialne države. In da je škoda, da zgubljamo čas, ampak enostavno, ne. Eni veliko govorijo o tem, kako jim je do države. Mi smo svoje naredili, šli smo gor, povedali smo svoje. Razprave v parlamentu so bile zelo korektne, razen ene. In jaz tu nimam kaj dodati, pa če glasovali, kako so glasovali. Ne, če več ne bomo. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa.